spoštovani organizatorji, cenjene predavateljice in cenjeni predavatelji, lepo pozdravljeni vsi, ki nas spremljate na vaših elektronskih napravah. V čast in veselje mi je, da vas lahko nagovorim in s tem odprem strokovni posvet ob stoletnici smrti feldmaršala Svetozarja Borojeviča. Vračamo se 100 let nazaj, v čas po prvi svetovni vojni, ki je pomembno zaznamovala slovensko ozemlje in zarisala meje. Leto 1920 je bilo silno razburkano in na nek način prelomno v naši nacionalni zgodovini. Diplomati in politiki so leto dve po koncu prve svetovne vojne z mirovnimi sporazumi in mednarodnimi pogodbami skušali urediti odnose med državami in vzpostaviti nova razmerja. Pri tem smo Slovenci že vplačali visoko ceno, kakor le malo kateri narod v Evropi. V oktobru smo s plebiscitom izgubili Koroško, v novembru pa z rapalsko pogodbo še tretjino nacionalnega ozemlja na Zahodu. Ob robu tega pestrega diplomatskega dogajanja, ki naj bi dokončno rešilo vprašanja, ki jih je odprla prva svetovna vojna, je v bližnjem Celovcu v bedi in zapuščenosti umrl mož, ki je kot poveljnik 5. soške armade Avstro-Ogrske vojske pomembno zaznamoval zgodovinsko dogajanje in vplival na potek vojne ob zahodnem robu slovenskega nacionalnega ozemlja. Zato je prav, da tudi strokovnimi posveti namenjamo pozornost zgodovini in tudi na ta način osvetlimo delo in dejanja edinega nenemškega feldmaršala v Avstro-Ogrski vojski, Svetozarja Borojeviča. S posvetom boste vrisali njegovo zgodovinsko vlogo in če je treba, razbinili tudi določene mite. Človek je bitje, ki ustvarja zgodovino in svoje preteklosti ne more ponoviti, niti je ne more pozabiti, je zapisal britansko-ameriški pesnik Auden. Naša zgodovina in preteklost nas opozarjata, da potrebujemo moderno opremljeno in ustrezno usposobljeno slovensko vojsko. Slovenska vojska je garant naše državnosti in suverenosti, zato ji moramo v naši družbi dati mesto, ki ji pripada. Dovolite pa mi, da ob tej priložnosti z vami podelim veliko spoštovanje do slovenskih vojakov, ki ga je izrazil že feldmaršal Borojevič ob selitvi svojega štaba iz Postojne jeseni 1917. Citiram. Ko smo dobili poročilo, da je ta ali ona točka v nevarnosti, sem vselej vprašal, kateri polk tam stoji. Če se mi je reklo, da tam stoji polk, kjer so predstavljali večino slovenski vojaki, sem vselej rekel, da smo lahko brez skrbi. In če bi bil jaz še kdaj vojskovodja in bi bila slovenska zemlja dovolj velika, vzel bi same slovenske vojake. Konec citata. Omenjeni citat nas opominja, da smo na slovenske vojake bili in smo tudi danes še kako lahko ponosni. Še enkrat hvala vsem vam, ostanite zdravi in pazite nas. Spoštovane gospe, spoštovane gospodje, drage gledalke in gledalci, dragi ljudje dobre volje, vsi, ki nas spremljate preko televizij, vaših elektronskih naprav, in ki ste se nam v tem pozno jesenskem turobnem dnevu pridružili, da obudimo spomin, počastimo spomin na žal skoraj pozabljenega feldmaršala Svetozarja Borojeviča de Bojna. Današnji posvet, ki bo trajal dobro uro, smo mu posvetili in pozdravljam kolege, ki se bojo pridružili. Torej, najprej nas bo nagovoril magister Janko Boštjančič, ki je direktor Parka vojaške zgodovine. Ustanove, ki dejansko neguje spomin na našo vojaško zgodovino, ki orje ledino v naši državi na tem področju in ki je tudi glavni protagonist oziroma glavni organizator današnjega spletnega posveta. Da gremo na severovzhod Slovenije, v Maribor, se nam bo pridružil dr. Gregor Antoličič, mladi kolega. Iz ljubljanskega domovanja se nam bosta pa javila dr. Petra Svoljšak in pa dr. Marko Štepec.
Najprej bi prosil magistra Janka Boštjančiča, da nas v imenu organizatorjev pozdravi, torej v imenu Parka vojaške zgodovine iz Pivke. Mikrofon, Janko, mikrofon. Ja. Spoštovani predavatelji, spoštovani moderator, dragi udeleženci strokovnega posveta, v čast mi je, da vas v imenu Parka vojaške zgodovine kot glavnega organizatorja tega strokovnega posveta lahko vse lepo pozdravim. Dovolite mi, da se najprej zahvalim soorganizatorjema, Zgodovinskemu inštitutu Milka Kosa z RCSZU in pa Muzeju novejše zgodovine Slovenije. Iskrena hvala vsem trem predavateljem in pa moderatorju, dr. Jorenatu Podbersiču, ki je bil tudi inicijator tega dogodka. Idejo, da ob stoletnici smrti feldmaršala Borojeviča skupaj pripravimo strokovno konferenco, je dr. Podbersič podal že lani. Konferenca naj bi bila sredi maja, 23. maj je dan njegove smrti, a smo jo zaradi izrednih razmer ob koronakrizi prenesli na jesen in s tem iz dežja pod kap. Se v klasični obliki konferenca še vedno ni mogoča. Zato smo jo, da ne bi ta pomembna obletnica šla povsem mimo, prenesli na splet. V Parku vojaške zgodovine smo ponosni, da smo lahko prevzeli glavno težo tega dogodka, ki dejansko predstavlja obeležitev stoletnice smrti feldmaršala Svetozarja Borojeviča na nacionalni ravni. V letošnjem letu smo namreč veliko govorili o spreminjanju naših mej v povezavi s stoletnico koroškega plebiscita in rapalske pogodbe. Diplomatski dogovori s Slovencem takrat niso šli na roko, a še bistveno slabše bi odnesli, če bi se vojno dogajanje nekaj let prej obrnilo drugače in avstro-ogrska vojska ne bi vzpostavila obrambne črte na zahodnem robu našega nacionalnega ozemlja in jo tudi uspešno branila. Izjemno pomembno vlogo je imel pri tem prav poveljnik 5. armade feldmaršal Borojevič. Otokar Ribar s psevdonimom Adriaticus je tako uvodil Borojevičovo knjigo o vojni proti Italiji, ki je šla po njegovi smrti leta 1923, zapisal: "Zlasti Slovenci imajo edino le njemu zahvaliti, da niso italijanske čete v vojni zasedle lepe naše slovenske kraje, da ni naše ljudstvo izuzemši del Goriške izkusilo grozote sovražne zasedbe. Borojeviču imamo zahvaliti, ako Italijanom lahko zakličemo, naših krajev niste zadobili v junaškem boju, temveč pri zeleni mizi, vsled za nas nepovoljne politične konstalacije." Še enkrat hvala vsem in želim vam uspešen in zanimiv posvet. Hvala. Hvala, Janko Boštjančič, direktor Vojaškega muzeja v Pivki, in pa uvodoma smo poslušali zanimivo razmišljanje ministra za obrambo, magistra Mateja Tonina, našega državnega ministra. Gremo kar k stvari, ki nas čaka precej tematike, ki bi jo radi danes obdelali v današnjem posvetu. Govorili bomo o človeku, ki je bil za časa življenja spoštovan, čaščen, obiskovan, klanjali so se mu, mu podeljevali številna vojaška odlikovanja. Umrl je pa praktično pozabljen, v bedi, v Celovcu, zapuščen. Na njegovem pogrebu prvotnem se je zbralo bojda manj kot 10 ljudi. Njegove finančne razmere niso bile dobre. Torej, sprehodili se bomo po liku in delu tega človeka, ki je temeljito zaznamoval avstrijsko oziroma avstro-ogrsko in tudi slovensko zgodovino, vsaj tistega ozemlja, ki je bilo predmet vojnih operacij med Prvo svetovno vojno oziroma Soško fronto. Še enkrat bi pozdravil kolege, dr. Petro Svoljšak, dr. Marka Štepca in dr. Gregorja Antoličiča, ki se nam bojo potem javili, ker smo dolgo časa že kolegi, ki se posvečamo podobnim raziskovalnim tematikam. Ne boste zamerili, spoštovane gospe in gospodje, da se bomo tikali na našem posvetu in tako poskušali del naše preteklosti pripeljati pred vaše zaslone. Ni naključje, da smo današnji dan izbrali za ta današnji spletni posvet, kajti čez 4 dni je rojstni dan oziroma bi bil rojstni dan Svetozarja Borojeviča. Namreč v uradnih dokumentih je zabeleženo, da je bil rojen 13. decembra 1856. Torej smo, lahko rečemo, za las ujeli letošnjo stoletnico njegove smrti,
ki je iz objektivnih razlogov nismo uspeli izvesti v živo, kot je bilo prvotno načrtovano. Kdo je pravzaprav ta človek, ki nima nobene ulice, nobenega trga na Slovenskem, je še vedno častni občan Ljubljane, ima kar nekaj ledinskih imen, ki so mu posvečene. Verjetno ste vsi slišali za Borojevičev prestol na Krasu pri Lokvici, Borojevičevo stezo nad Postojno na Sovič, Borojevičevo cesto pri Čepovanu, ki pelje proti Grudnici, Borojevičev vodnjak na Ajševici pri vzhodno od Gorice, Borojevičev spomenik v Koprivi na Krasu in pa nenazadnje parkovni spomenik ali spominsko znamenje, če hočete Borojevičev spomenik, ki je novejše delo odprto decembra 2016 na Prevali nad, oziroma nad Gorico pod Svetogoro, ki je edini tovrstni javni spomenik, ki obeležuje predvsem Svetozarja Borojeviča. Dajmo najprej odgovoriti, kdo je pravzaprav bila ta osebnost z nekaj z njegovimi osnovnimi genealoškimi podatki. Marsikaj je pri njem nejasno. V uradnih dokumentih smo rekli, je 13. december kot dan njegovega rojstva, vendar se ti dnevi tudi, se tudi razlikujejo. 23. november, 2. december, ampak splošno je bil sprijet 13. december 1856. Rojen je bil na Baniji oziroma Banovini, to je pokrajina jugovzhodno od Zagreba proti bosanski meji. Bil je rojen v graničarski družini v vasi Umetič, danes je vas Umetiči. Še zmeraj trajajo debate ne samo med slovenskimi, tudi med hrvaškimi, pa nemškimi, avstrijskimi zgodovinarji, a je to prava rojstna vas, torej Umetič oziroma Umetiči pri Hrvatski Kostajnici na meji z Bosno, ali je to bližnja vas Mečenčani. Nekako pri nas je tukaj oral ledino upokojeni profesor dr. Dušan Nečak, ki je vendarle dokazal, da je bil Svetozar Borojević rojen v graničarski, torej v skoški familiji, pravoslavne vire, očetu Adamu, ki je bil podčastnih graničarjev, teh zvestih soldatov avstrijske monarhije, ki so prihajali iz tega obmejnega območja proti Turčiji in so se v stoletjih izkazali v bojevanju, branjenju meja Habsburške monarhije. Krščen je bil pa v pravoslavni cerkvi v bližnjih Mečenčanih. Torej, oče je pokopan v Petrinji, verjetno mu je sin spodoben nagrobnik postavil, ker izstopa od ostalih. Torej, tem krajišnikom oziroma uskokom na turški meji je bila vojna, vojevanje, vojskovanje položeno v zibko. Ne čudi, da je tudi to pot izbral mladi Svetozar, ki je vendarle že z 10 leti po končani ljudski oziroma osnovni šoli vstopil najprej v nižjo gimnazijo v Kamenici pri Petru Varadinu oziroma nižjo realko, vojaško realko. Po končani nižji je bil vpisan na višjo v Kesegu na Mačarskem, torej se je gibal v tem vzhodnem predelu tedanje monarhije, Habsburške monarhije. Potem je nadaljeval šolanje na kadetnici v Gradcu, iz katere je išel star 19 let in je dobil čin poročnika. Torej leta 1875 ga najdemo s činom poročnika v avstrijski vojski. Njegov vhod na odprto sceno je pomenilo sodelovanje v bojih v Bosni, torej boji leta 1878 Avstrija, ko zasede Bosno, in se v teh bojih iskali tudi mladi poročnik Svetozar Borojević, ki je tudi za te boje, zlasti pri osvojitvi Sarajeva, pa ni samo pri teh bojih sodeloval, je bil nagrajen z prvo svojo vojaško medaljo, spominski častniški križec je dobil. Potem je prepoznali so predpostavljeni takoj njegov vojaški dar, zlasti smisel za organizacijo, za poveljevanje, za taktiko in so ga poslali v višjo vojno šolo na Dunaj. Po končani tej višji vojni šoli je pa postal predavatelj na znameniti, mogoče najbolj sloviti avstrijski vojaški šoli, to je Terezijanska vojaška akademija v Dunajskem Novem mestu oziroma v nemščini Wiener Neustadtu južno od Dunaja.
Tam je Borojević predaval, mladi oficer Borojević predaval taktiko, vojaško organizacijo in vojaško zgodovino. Njegova pot je šla potem samo na vzgor, leta 1892 je postal generalštabni major, potem napredoval še, služboval po različnih mestih tedanje Avstrije, kar je bila pravzaprav, oziroma avstro-ogrska praksa častnikov, karjernih častnikov, najdemo ga v Celovcu, najdemo ga v Košicah, najdemo ga v Mostarju, v njegovi kartoteki je zabeleženo, da poleg materinega jezika, kot ga on piše, hrvaščine, tekoče obvlada nemščino, precej dobro tudi za službene potrebe madžarščino, vešč je bil ruščine in pa seveda diplomatskega jezika tistega časa, to je francoščine. Za svoje zasluge je bil odlikovan in leta 1902 je sprejel visoko odlikovanje red železne krone tretjega razreda. To odlikovanje je bilo ponavadi povezano s poplemenitenjem, torej je nekako pomenilo uvod oziroma prejem plemiškega stanu. Nimamo podatkov o tem, da bi on tega leta prejel, bolj verjetno, zra najverjetneje je to baronsko titulo prejel 2. maja 1905 in je izbral si svoj plemiški predikat de bojna. Namreč, bil je vpisan v vzhodno, torej ogrsko plemiško knjigo, kjer se kot predikat uporablja de in ne von. Tako da že uvodoma razrešimo to morebitno dilemo, bil je Svetozar Borojević de bojna in ne von bojna. Leta 1904, torej še leto pred prejemom baronskega titule, je postal generalmajor, potem je šla njegova vojaška karijera naprej, po različnih garnizijah je služil, v različnih polkovnih, korpusnih in divizijskih poveljstvih. In leta 1914, na predvečer prve svetovne vojne, tega globalnega svetovnega spopada, ga najdemo v Košicah, kjer je poveljeval 6. korpusu in s tem 6. korpusom je tudi se znašel v začetku sovražnosti na vzhodni, torej ruski fronti. Na ruski fronti, kjer je po tistih hudih porazih avstrijske vojske avgusta, septembra, prva polovica oktobra 1914 uspel konsolidirati vojaške sile Habsburške vojske, uspel razbiti prvo obleganje Pšemisla jeseni 1914, bil zato tudi odlikovan. Potem pa v tistih zimskih bojih 1914-15, ko je avstrijski vojski grozil ruski vdor čez Karpate in razlitje po Panonski nižini in prodor do Donave, je Svetozar Borojević de bojna prevzel poveljevanje 3. avstro-ogrske armadi in s 3. avstro-ogrsko armado se je izkazal, da je na znamenitih bojih tudi okoli prelaza Dukla hudi zimi 14-15 uspel ohraniti notranjost monarhije pred ruskim upadom. Ko se je odpirala fronta, ko je postalo jasno, da bo Italija vstopila v vojno, je bil Svetozar Borojević poslan na Soško bojišče. Poveljevanje je prevzel ob koncu maja 1915, par dni po italijanskem vstopu v prvo svetovno vojno, odprtju jugo-zahodnega bojišča. In se je, kot bomo videli v nadaljevanju, odlikoval v 12 soških ofenzivah, torej 11 italijanskih in zadnji 12 proti ofenzivi avstrijsko-nemški, kjer je pa bil bolj stranski opazovalec, torej ni bil glavni protagonist, ni nosil glavno težo avstro-ogrsko-nemškega oziroma bolje rečeno nemško-avstro-ogrskega prodora pri Kobaridu in prehoda na reko Pjavo jeseni 1917. O njem bi uvodoma povedali samo še to. Leta 1917 je prejel najvišje avstrijsko vojaško odlikovanje, torej red Marije Terezije, poveljniške stopnje.
1. februarja 1918 je postal feldmaršal, zanimivo, med 14 feldmaršali avstrijske vojske tistega časa je bil edini, ki mu materni jezik ni bil nemščina in edini, ki ni končal Terezijanske vojaške akademije, že preomenjene akademije, ki je uživala stoletni sloves v Wiener Neustadu, tam je Borojevič predaval, nikoli je pa ni kot gojenec obiskoval. Po koncu spopadov se je umaknil, svojo, niti ne starost, ampak svoj umik je preživljal v Vrbskem jezeru, zadela ga je možganska kap in 23. maja 1920 je Svetozar Borojevič de Bojna umrl, zapuščen, pozabljen. Skoraj da v anonimnosti in njegov zadnje slovo je bilo zelo žalostno. Zanimivo, čez pol leta, torej oktobra 1920, je tudi na željo zadnjega avstrijskega cesarja Karla, ki je takrat bil že v egzilu na Madejri, Borojevič je bil dejansko prekopan na Dunaj, stroške je plačal nekdanji cesar Karl I. In Borojevič je bil položen k večnemu počitku na Dunajsko centralno pokopališče, Centralfriedhof, v tiste znamenite arkade, poleg drugih vojskovodi, predsednikov, skratka eminentnežev, kjer še danes leži njegovo truplo. Spoštovane gospe in gospodje, na nas je, da vas v naslednji uri popeljemo skozi najbolj zanimive časovna obdobja Borojevičevega življenja, poskušamo odgovoriti na nekatera še morda neodgovorjena vprašanja, predvsem pa, da poskušamo osvetliti tiste stvari, ki vas morda najbolj zanimajo. Prvi nam bo spregovoril dr. Gregor Antoličič, strokovnjak za Prvo svetovno vojno, za Soško fronto, iz tega je tudi doktoriral iz poveljstva jugozahodne armade v Mariboru imela sedež. Gregor je drugače znanstveni sodelavec zgodovinskega inštituta Milka Kosa na ZRC SAZU v Ljubljani in se nam danes oglaša iz Maribora. Spregovoril nam bo o vojaški poti Svetozarja Borojeviča med Karpati, torej ruskim bojiščem in pa reko Sočo. Gregor, beseda je tvoja. Hvala, Renato. Za te prijazne besede, če ne druga, je pri takšnih okroglih mizah fajn sodelovati že zaradi pohval iz strani moderatorja. Jaz bi se tudi rad na začetku iskreno zahvalil vsem kolegom in dobrim prijateljem, da lahko danes sodelujem na tej okrogli mizi oziroma znanstvenem posvetu. Posebej bi se pa seveda zahvalil našemu virtualnemu, žal ne vživo, gostitelju v Parku vojaške zgodovine in njegovemu direktorju, magistrom Boštjančiču. Imam namreč občutek, da Pivka v zadnjem času ob izjemno uspešni muzejski dejavnosti, v kateri seveda zaradi trenutne pandemije ne moremo uživati, postaja tudi nekak center raziskovalnega delovanja, kaj to me pa seveda zelo veseli in nekako sem tudi vesel tistim besedam, ki jih je povedal naš sedanji minister za obrambo, ki torej prav tako kot mi vsi, ki se s temi obdobji okvarjamo, zastopa stališče, da se zgodovina slovenske vojske ne začne z osamosvojitvijo, ampak ima neke daljše korenine in prav je, da se nekje morda ravno v Pivki ustvarja nek center, kjer se bodo te korenine bolj temeljito raziskovale. Ker pa me je doletela čast, da spregovorim kot prvi, sem si za naslov svojega uvodnega predavanja izbral med Sarajevom in Sočo. Zdaj seveda je Sarajevo v tem kontekstu mišljen kot tista točka izbruha Prve svetovne vojne, čeprav sem se potem, ko sem si ta naslov izbral, spomnil tega, kar je tudi že Renato omenil, da je Sarajevo na nek način povezan tudi z Borojevičevo kariero, saj je leta 1878 sodeloval pri okupaciji Bosne in Hercegovine in si tudi zaradi zaslug, ki jih je tedaj imel
med drugim pri osvojitvi Sarajeva pridobil svojo prvo odlikovanje, oficirski zaslužni križ. Če pa nadaljujemo nekako od začetka izbruha prve svetovne vojne, se je morala Avstro-Ogrska boriti na dveh frontah. To se nam lahko, tudi če nismo vojaški strategi, zdi predvsej težavna naloga. Kljub navideznemu slabemu izhodišču, pa je Avstro-Ogrska vojska pričakovala, da bo vsaj s kraljevino Srbijo hitro poračunala, državo na nek način premagala in postala glavna sila na Balkanskem polotoku, se prebila do Soluna in s tem razširila svojo interesno sfero vse do Osmanskega imperija. V prvih spopadih na Balkanskem bojišču pa so se te želje hitro izkazale za utopijo. Avstro-Ogrska vojska namreč ni bila sposobna premagati precej šibkejše srbske vojske. Sicer sredi decembra 1914 uspe za kratek čas zasesti celo Beograd, ki pa ga mora nato ponovno izprazniti in tako konec leta 1914 na Balkanskem bojišču mine pod vtisom ohranjena statusa quo iz začetka vojne. V primerjavi z Balkanom pa je bila situacija na vzhodnem bojišču proti Rusiji še veliko slabša. Ob tem je potrebno podariti, da je bilo avstrijskim strategom že pred izbruhom vojne nekako jasno, da z Rusijo ne bodo mogli tako lahko poračunati kot na primer z v njihovih očeh precej šibkejšo kraljevino Srbijo. Kljub temu pa se verjetno mnogim ni niti približno sanjalo, da se bo konec leta 1914 Avstro-Ogrska armada na vzhodnem bojišču znašla v takšnih škripcih, v katerih se je. Velik del mobiliziranih vojakov oziroma polkov je namreč izkrvavel v prvih tednih in mesecih vojne. Ravno v tem času pa lahko sledimo tudi povečanemu številu samomorov med avstrijskimi oficiri, ki so iz obupa, ker so videli, da ne bodo mogli izpolniti tistega, kar se je od njih pričakovalo, naredili samomor. In prav v teh težkih trenutkih za Avstro-Ogrsko vojsko se nekako začne spenjati Borojevičeva zvezda, kajti Borojevič septembra 1914 prevzame poveljstvo nad tretjo armado, kar je že Renato uvodoma omenil. Ta armada pod Borojevičevim poveljstvom pa je bila na to zadolžena za varovanje Karpatov in Borojeviču na to za uspešno obrambo uspe vsaj začasno rešiti trdnjavo Pšemisl, nekak simbol Avstro-Ogrske vojaške moči nad tem območjem in hkrati prepreči tudi nek širši prodor ruske vojske v notranjost Madžarske. Borojevič si tako ustvari ime dobrega branitelja, ta referenca pa mu je potem vsekakor pomagala pri njegovi izbiri za vodenje soškega bojišča. Ob izjemno slabi vojaški situaciji Avstro-Ogrske leta 1914 pa nastopi še ena ključna težava, ki pa je za nadaljno usodo Borojeviča in dvojne monarhije izjemno pomembna. Kraljevina Italija namreč kljub temu, da je bila v trozvezi z Nemčijo in Avstro-Ogrsko v začetku avgusta 1914 razglasi svojo neutralnost. Sama italijanska neutralnost Avstro-Ogrski ne bi povzročala toliko težav, če se ne bi kraljevina Italija hkrati z razglasitvijo neutralnosti pričela pogajati z obema vojskojočima se stranema. Na koncu teh pogajanj je imela Antanta pri italijanskih ozemeljskih zahtevah veliko lažjo nalogo, saj je delila ozemlja, ki niso prepadala kateri od njenih članic. Za razliko od Antante pa so italijanske ozemeljske zahteve v tem primeru zgolj za poplačilo nadaljevanja neutralnosti za Avstro-Ogrsko predstavljale nepremagljivo prepreko. Tako je na koncu tehnica italijanskega odločanja prevesila na antantno stran. Z vstopom kraljevine Italije v vojno 23. maja 1915 pa se Avstro-Ogrska znašla v še veliko težjem vojaškem položaju, saj se je morala naenkrat boriti kar na treh frontah. Kljub izjemnemu poslabšanju avstrijskega vojaškega položaja
Pa po drugi strani ravno z italijansko vojno napovedjo nastopi zvezdni trenutek v Borojevićevi karieri, ko postane poveljnik 5. armade oziroma Soškega bojišča. Soško bojišče je v tem kontekstu postalo najpomembnejši odsek več kot 700 km dolge jugozahodne fronte. Od prihoda na Soško bojišče pa prične Borojević ob organizaciji obrambe graditi tudi lastni mit, ki ga je skušal ohraniti vse do svoje smrti oziroma tudi postumno. Tako ne preseneča, da se v danes že omenjeni knjigi o vojni proti Italiji, ki je šla leta 1923, torej eno leto po Borojevićevi smrti, nadaljuje njegov poizkus mitizacije svoje zgodovinske vloge. Čeprav vsekakor ne smemo in mu tudi ne moremo odrekati odlično izpeljane obrambe na Soči, pa je vendar potrebno poudariti nekatere njegove izjave in jih postaviti v nek širši vojaški kontekst tedanjega časa. Tako Borojević na primer v svoji knjigi piše: dne 27. maja 1915, petega dne po vojni napovedi, je dospel poveljnik armade na Sočo, se orientiral in sklenil: niti pedi naše zemlje se ne prepusti brez skrajnega boja. Obrambo se torej sprejme na Soči. To izjavo pa moramo gledati skozi prizmo mitizacije soškega branitelja, ki je odločal o usodi monarhije in s to svojo odločitvijo, ki se je dolgoročno izkazala za dobro, obvaroval monarhijo pred nekim kolapsom, še preden se je ta dejansko zgodil. Na tem mestu pa je potrebno seveda jasno poudariti, da poveljnik 5. armade vsekako ni bil tista oseba, ki bi lahko odločal o tem, kje se bo postavila celotna obramba proti kraljevini Italiji. Te odločitve so bile prejete v sozvočju med avstro-ogrskim in nemškim generalštabom že v dnevih oziroma tednih, preden je Borojević postal poveljnik 5. armade. Za vodenje celotne fronte proti kraljevini Italiji pa je bilo zadolženo poveljstvo jugozahodne fronte kot nekakšni mestni člen med armadami na bojnem polju in vrhovnim vojaškim poveljstvom. Poveljnik tega novega vojaškega organa je maja 1915 postal nadvojvoda Eugen. To poveljstvo pa je bilo precej časa nastanjeno v Mariboru, dokler ni bilo potem v začetku leta 1918 po preboju na Soškem bojišču ukinjeno. Prav prva faza nastanka poveljstva pa je predstavljala tudi eno zelo napeto obdobje, saj je tedaj prihajalo ob vojaškem dogajanju na fronti, prvih bitkah na Soči, do precejšnjih nesoglasij med poveljstvom in Borojevićem. Ta nesoglasja so se vrtela predvsem okrog neupoštevanja nekaterih ukazov poveljstva. Nesoglasja oziroma Borojevićeva neposlušnost pa je pa na nek način lepo ponazarja njegov karakter in značaj. Borojević je bil očitno zelo energičen človek, ki kljub temu, da je prihajal iz vojske in od svojih podrejenih zahteval brezpogojno poslušnost, prav te poslušnosti do nadrejenih organov pogosto ni izkazoval. Borojević tako ni upošteval nekaterih navodil poveljstva jugozahodne fronte kot reakcijo na poglabljanje nesoglasij, pa se je obrnil direktno na poveljnika generalštaba Konrada von Hötzendorfa. Ko tudi to ni pomagalo, pa je šel še stopničko višje in od cesarja zahteval svojo predčasno upokojitev. Jedro spora med poveljstvom in Borojevićem pa je potekalo predvsem na ravni med Borojevićem in poveljnikom generalštaba poveljstva jugozahodne fronte Alfredom Krausom, izrazito nemško-nacionalno usmerjenemu oficirju, ki je, na primer, kot je tudi razvidno iz te fotografije, leta kasneje podpiral Anschluss Avstrije nemškemu rajhu. Na koncu je bil spor poteptan pod preprogo, Borojević pa je nadaljeval uspešno vodenje soškega bojišča. Ker smo v teh svojih uvodnih mislih časovno omejeni, naj ta svoj kratek uvod zaključim nekako z mislijo,
da je Borojevič bil vsekakor, da Borojevičeva osebnost vsekakor nudi precej potencijala za debate, kakšna je bila njegova dejanska vloga v kolesju zgodovine in kakšna je njegova podoba iz naše današnjega, iz našega današnjega retrospektivnega gledišča. Kakorkoli zadeve obračamo, lahko po mojem mnenju na koncu potrdimo, da je bil Borojevič v primerjavi s svojimi drugimi avstro-ogrskimi kolegi na nek način najuspešnejši general te vojske, ki je pred izbruhom Prve svetovne vojne o sebi rada govorila v superlativih, ko pa so na koncu, ki pa so se na koncu izkazali kot velika utopija. Večino pomembnih zmag v času Prve svetovne vojne namreč avstro-ogrska vojska ni dosegla po svoji moči, ampak predvsem v močni nemški pomoči. Ne nazadnje tudi 12. soška bitka, ki jo sam raje kot čudež pri Kobaridu poimenujem kar avstrijsko-nemška ofenziva, uspe pod nemškim poveljstvom in pod nemškimi pripravami. Prav ta ključna faza na Soči pa je dokončno postala simbol neke Borojevičeve mantre kot najboljšega avstro-ogrskega branitelja. Borojevič namreč pri ključnem preboju v sklopu 12. soške bitke ni aktivno sodeloval, kar je ambicioznega generala izjemno jezilo. Kot dober propagandist, to je tudi razvidno iz te zadnje fotografije, iz moje prezentacije, je namreč začutil, da se Moestenker, ker ni bil aktivno vključen v 12. soško bitko, nekako izmuznila priložnost, da bi se iz najuspešnejšega avstro-ogrskega branitelja lahko prelevil še najuspešnejšega avstro-ogrskega ofenzivnega poveljnika. Hvala. Gregor, za to prvo javljanje, prvo vključitev v našo debato. Verjamem, da se bomo v nadaljevanju še slišali. Zdaj pa prosil dr. Marka Štepca, ki se nam bo iz Ljubljane oglasil. Marko je kustos v Muzeju novejše zgodovine Slovenije, velik strokovnjak za novejšo zgodovino, zlasti za prvo svetovno vojno, zlasti za Soško fronto. Tudi ima neverjeten pregled nad fotografijami iz tega obdobja, človek, ki veliko ve ali skoraj vse ve. Če imamo kdaj težave, nekoliko hudomušno, lahko rečemo, gremo takoj k Markotu, ker Marko bo na pamet vedel, kje se kakšna slika nahaja. Torej, Marko nam bo skozi fotografije, ki jih je skrbno izbral, večinoma iz njegove oziroma muzejske zbirke, spregovoril o spominu na Svetozarja Borojeviča. Torej, Marko, pozdrav v Ljubljano in beseda je tvoja. Sem lep pozdrav in dober dan. Hvala Renatu Podbersiču za prijazen uvod, kot je že moj predhodnik rekel. Hvala seveda tudi magistru Janku Boštjančiču za to organizacijo in povabilo. Predstavil bom spomin, zelo nakratko in povzeto, spomin na Svetozarja Borojeviča, slovenski spomin, zelo nakratko, kolikor pač, bom rekel, teh 10 minut omogoča. In sicer začel bom pravzaprav z eno najbolj znanih knjig, ki je išla tudi v slovenščini, ne, najbolj slavna avstro-ogrska vojna poročevalka, propagandistka vojno-tiskovnega urada Alisa Šalek je svojo poročilo, knjigo o bojih na Soški fronti, ki je išla že v času vojne leta 1916, začela z obiskom pri generalu Borojeviču. Z njegovimi besedami, citiram, če obljubite, da ne boste ničesar pisali o poveljniku, potem je to natančno tisto, kar vas prosim. Pisati morate o vsakem mojem posameznem vojaku. Kaj bi pomenila voja volja, če tam ne bi bilo železnega moža brez imenega preprostega človeka? Le slutimo lahko, da je to bila spretno napisana propaganda, ki je gradila mito poveljniku za utrjevanje obrambnih moči vojske in krepitve vzdržnosti zaledja sveda. To potrjuje tudi sočasno časopisje, kjer se je obrazec skromnosti vztrajno ponavljal. Ko so časopisi poročali v zahvali, ki jo je poslal cesar Franc Jožef Borojeviču, na primer konec julija 1915 za zelo zgodno uspešno ustanovitev italijanskega napadalca, so časopisni bralci lahko brali poveljniki nagovor vojakom. Citiram,
Vojaki pete armade, to najvišje priznanje vašega voditelja velja v prvi vrsti vam. Velja vaši zvestobi, vaši brezmejni hrabrosti, da brez povelja ne popustite niti pedi domače zemlje. Vaši otroci in otroci vaših otrok bodo s ponosom pripovedovali, da ste se vi bojevali bitke, da ste vi bojevali bitke ob Soči. Vaš voditelj je ponosen na vas. A podoba seveda vojskovodje, ki naj ne bi po besedah Alise Šalek ne bil niti malo podoben svoji kasnejši upodobitvi v granitu, je kljub vsemu po besedah sodobnikov vsaj deloma ustrezal podobi skromnega, citiram, strogega, poštenega, trdega, sposobnega in med vojaki priljubljenega poveljnika. Naš sveto so ga poimenovali. In je pozneje vsej v kolektivnem spominu in pozabi pa povsem pravzaprav delil usodo z množico brezimenih vojakov različnih narodov, z usodo in pozabo, ki se jim je zgodila po koncu vojne in razpadu skupne države. Celo več, pri razmišljanju o spominu lahko odnos do generala feldmaršala Borojeviča beremo kot nekakšno metaforo odnosa do prve svetovne vojne, do generacije vojakov, ki je vojno doživela, in odnosa do razpadle monarhije in njenih vrednot, ki jih je pravzaprav na nek način odlično posebljal. V slovensko javno zavest je sicer Borojevič že v času vojne vstopil kot uglednik poveljnik bitke pri Komarovu konec avgusta 1914, kot branilec bojne črte na Karpatih, strateh v bojih za Grodek in Pšemisel, s poudarkom seveda, da zaradi neuspehov deblokade se ga niti ni tako rado omenjalo, in seveda po skupnem nemško-avstro-ogrskem prebojnem uspehu med Gorlicem in Tarnovem tik pred začetkom bojev na Soškem bojišču. Potem se je praktično pa šele začela njegova življenjska obrambna strategija ob reki Soči, ki ga je pripeljala v družbo uglednih vojaških strategov v vojnih enciklopedijah. Že 5. avgusta 1915, torej zelo zgodaj, mu je Ljubljanski občinski svet za uspešno obrambo podelil častno meščanstvo, uradno deželnega stolnega mesta Ljubljane. To je bila seveda le ena javno bolj odmevnih podelitev častnega meščanstva, sicer pa je v času vodenja bojev bil imenovan za častnega meščana tudi drugih več deset slovenskih mest in trgov. Po njemu so bile imenovane ulice na Slovenskem in seveda tudi na Hrvaškem, kjer so si ga posebej lastili. Risan je bil na razglednicah in nastopal je v poeziji. Risali so ga tudi slovenski slikarji, Max Kožel na primer, in pojavil se je na razglednicah iz znane serije Vojska v slikah, slovenske propagandne razglednice, vsaj treh. Umestitev recimo na eni od njih skupaj s pesnikom Simonom Gregorčičem kaže, kako visoko je kotiral tudi v narodnem panteonu vojnega časa, vsaj takrat. 14. septembra 1915 se je po besedah Andreja Ažmana, postojnskega kronista, kronikom je že pred davnimi leti kopijo izročil magister Janko Boštjančič, za kar se mu vsakič, ko jo v rokah držim, zahvaljujem. Se je 15. septembra preselil iz Ljubljane v Postojno, kjer ga je ob 13.30 sprejelo županstvo, duhovščina, uradniki, častnikari in deželni glavar dr. Pilshofer pred Jurcetovo vilo. V Postojni je bival dobri dve leti s svojim štabom, kjer se je redno sprehajal na hribček Sovič, močnega vtisa pa ni pustil le v Postojni, kjer je doživel enega od vrhuncu svoje slave 2. junija 1917, kot je bilo danes že omenjeno, po 10. soški ofenzivi prejel najvišje odlikovanje red Marije Terezije, ki je seveda le dopolnil njegova samogoča visoka odlikovanja, ki jih v preteklosti pravzaprav že prejel in imel. Če citiram Andreja Ažmana v tem dogodku, v 8:30 zjutraj se je cesar Karel pripeljal iz Ljubljane v Postojno z avtomobilom. Postojna je bila vsa v zastavah, vladar oblečen v generalsko uniformo, navdušeno pozdravljal, peljal se je naravnost v Grand Hotel, da poveljniku Borojeviču izroči osebno red Marije Terezije, potem se je odpeljal v bojno črto, ob 7. zvečer se pa vrnil skozi Postojno v Ljubljano, kjer že biva cesarica Cita, ki obiskuje vojaške bolnišnice. Borojevič se je že v času vojne zanimal tudi za načine ohranjanja spomina na padle vojake in spomina na vojno. To seveda ni nič nenavadnega. To ni šlo le za to, kako bo v prihodnosti
zabeležen v javnem spominu, ampak je bilo preprosto potrebno in potrebno, saj je bilo na bojišču pravzaprav nepričakovano številna množica mrtvih na bojišču, ki jih je bilo potrebno ustrezno pokopati in žrtve seveda tudi usmisliti. Zato ni slučaj, da so tik za frontno črto v zaledju že zgodaj nastajali načrti za regionalne vojne muzeje. Zanimivo, v zaledju soškega bojišča naj bi bili kar trije, v Ljubljani, Bledu in Bohinju. Poleg običajnih muzejskih ciljev v zbiranju in ohranitvi gradiva vojnega časa je bil v ospredju poklon in ohranitev spomina na mrtve vojake. Vsi te najbolj značilni elementi propagande, ki so jo podpirali in širili vojno propagandni uradi, z mislijo na prihodnost, bilo je pa vse usmerjeno celo z mislijo na prihodnost in na potencialne obiskovalce muzejev, na celo kako bi se obiskovalo bojišča in seveda celo na pravzaprav turistično ponudbo v muzejih, kar je pravzaprav kar široko potezno. Na to so seveda vplivali tudi odmevi dunajskih vojnih razstav oziroma so bili izredno praktično ključni tudi za te slovenske načrte oziroma načrte na Kranjskem. Idejo o muzeju je v Ljubljano prinesel namreč željni glavar dr. Ivan Šuštaršič. Že oktobra 1915 je bil osnovan muzejski odbor in narejen je bil predlog koncepta, ki je vključeval tudi urejanje spominske krajine na območju bojišča, postavljanje spomenikov in ureditev pokopališč. Vsa njegova slava pa je utonila v blato, ko je razpadla fronta ob reki Pijavi in je Avstro-Ogrska monarhija razpadla. Mimo grede, kot najtežji trenutek svoje kariere, po vsem, kar je vodil, je pravzaprav razumel umik vojske ob neuspešni ofenzivi junija 1918, torej ob zadnji ofenzivi Avstro-Ogrske monarhije. Nekaj mesecev pozneje, ob koncu oktobra, ob razpadu, so se mase valile v zaledju, peš po železnicah, z vozovi proti domovom. V tem vzdušju razkroja, po premirju in umiku je poveljstvo Soške armade odšlo 3. novembra proti Ljubljani, počasi ustavilo svoje delovanje, 18. novembra je prenehala z delom tudi komanda v Celovcu. Že Josip Žontar je v 50-ih letih v kroniki je pri popisu redko ohranjenega gradiva opisal Borojevičovo usodo in izginutje njegove prtljage predvidoma 10. novembra na Kranjskem kolodvoru. Zato pripombo, ako upoštevamo razpoloženje sestradanih in slabo oblečenih vojakov in civilnega prebivalstva o prevratu, se ne bomo čudili, da so se polastili živil, pa tudi zasebne imovine maršala Borojeviča, feldmaršala. Slednji se je pozneje pozanimal za usodo svoje prtljage pri dr. Janku Brejcu, predsednik državne vlade za Slovenijo, je naročil preiskavo in v spominskem zborniku Slovenci v desetletju 1918-28 zapisal, da so mu jo zaplenili ob splošni zmešnjavi tik za fronto docela neodgovorni elementi. To, zdaj sem ta zadnji delček njegovega neodgovorni elementi. Kdor seveda pozna zgodovino obdobja prvega leta po vojni in ohranjene zapise od Franja Malgaja prek Hermana Vidmarja do Mihajla Rostoharja in številnih manj znanih povratnikov iz bojišč in prostovoljcev v bojih za severno mejo, lahko le sluti, da to vrstnih neodgovornih elementov v kaosu, ki je sledil vojni, ni manjkal. Po vseh teh dohodkih se je seveda umaknil v vrbo pri Celovcu, le slutimo lahko, da je ob zaostrenih narodnih razmerah, ko je samo odločba narodov z Wilsonom na čelu postala vodilna ideja, da se mu je Avstrija, čeprav republika, zdela še najboljši približek stare monarhije. Malo je bilo v bistvu v javnosti znanega o njegovih osebnih razočaranjih, ob izgubi sina, katerega utopljeno truplo so v nepojasnenih okoliščinah našli ob reki Dravi. Umrl je v skromnih razmerah, kar je bilo danes že poudarjeno, verjetno pa moramo ob pomankanju upoštevati, da je bil kljub osebni značajski skromnosti, ki je zabeležena od oblačil do prehranjenju vsega, seveda navajen na generalske in feldmaršalske standarde in tudi s tem povezanega premoženja in so v tem smislu ocene o padcu bivalnega standarda verjetno z njegove pozicije videti pravzaprav še dramatičnejše. Ne? Z svojimi stiki s slovenskimi in hrvaškimi politiki, o tem je pisal dr. Andrej Rahten v svoji zadnji knjigi V razpadu monarhije, je kljub slabemu odnosu in razočaranjih, ki jih je doživel, poskusil pomagati kraljevini SHS do pravičnejših meja. Njegova razmišljanja in strnjeni zapisi so potem leta 23 išli o vojni z Italijo, kjer je pravzaprav glavna misel bila, da kraljevina Italija ni izpolnila svojih obljub do Antante in jim s tem ne pripadajo
v londonski pogodbi, obljubljena ozemlja. Razočaranje, seveda, na katere je reagiral, je bilo odzem častnega meščanstva, isti župan, ki mu je vse ta čast in slavo pravzaprav dal, mu je to tudi vzel, s tem, da je potem seveda samo odvzem, časopisi niso tako pompozno beležili, kot je to bilo samo imenovanje oziroma podelitev. Kar se tiče teh njegovih zapisov po vojni, je podobno, kot je pravzaprav bivši deželni grevač dr. Ivan Šuštaršič, s podobnim neuspehom glede popravka svoje podobe, javne podobe, podobno kot je Ivan Šuštaršič napisal svoj odgovor pod naslovom Moj odgovor, je to storil tudi na nek način Borojevič. Dogodki po koncu vojne, razpadu monarhije, nastanku novih držav, med njimi države SHS, poznaje kraljevine SHS, so šli seveda svojo pot. Tako kot je avstro-ogrski projekt vojnega muzeja ostal neuresničen in pozabljen, iz pozabe sta ga pravzaprav obudili s svojimi prispevki dr. Maja Žvanut in dr. Mateja Kos, je tudi zbiranje vojnega gradiva dolgo ostalo v prostoru, neinstitucionalizirano in zelo poenostavljeno rečeno, pomemben del spomina na vojno, posebej osebnih izkušenj, je kljub množici spomenikov, ki so jih postavljale veteranske organizacije, cerkve in družine, bil umaknen v polje zasebnega. Tudi v šolskih učbenikih niso dobili veterani potrditve, kot so si jo kot udeleženci vojne želeli. Pri tem so bili seveda veterani prvi nosilci razočaranja nad svetom in vrednotami, ki so propadle skupaj s številnimi človeškimi žrtvami in človeškimi življenji pred njihovimi očmi. Borojevič je imel pri tem kot eden najvišjih častnikov slovanskega rodu posebno mesto, povsem drugačno, kot mu jo je namenila Alisa Šalek. Najbolj znano in tudi največkrat citirano je izrečeno v zapisu hrvaškega pisatelja Miroslava Krleža z naslovom Pijana novembrska noč 1918, v kateri Borojevič postane simbol nemoralne elite in razpadle monarhije. V tem duhu seveda mu je bilo odzeto častno meščanstvo mesta Ljubljane. O tem dogodku so časopisi kratko poročali junija 19. Borojevičeva smrt, umrl je 23. maja 1920 v Celovcu v bolnišnici zaradi kapi, to pravzaprav točno na peto obletnico začetka bojev ob reki Soči. Po letu 1918 Avstro-Ogrska skupaj s svojo armado, ki je izgubila vojno, skupaj z vojaki slovenskih nabornih območjih postane tuja, ne naša, izrinjena z učbenikov, izkušnje vojakov, ki so se borili na nasprotnih straneh, niso bile uporabne za ustvarjanje skupne državne identitete in tudi obrambni nauki Borojevičeve strategije so kljub rapalski meji postali žrtev notranjih in zunanjih političnih strategij nove jugoslovanske države. V naslednjih dveh desetletjih so v Sloveniji nastali seveda številni spomeniki po bivšem zaledju soškega bojišča. Kljub temu pa seveda spomin ni zajel zgodb vojakov, ujetnikov, v celoti begunc, žensk in je vse to ostajalo zunaj kolektivne memorije. Ne. Območje soškega bojišča z ohranjeno materialno dediščino, ki je pa že sama po sebi pravzaprav bila pričevalec in spomenik vojne, pa je boleče ostala onkraj rapalske meje. Pod vplivom agresivne italijanske kolektivizacije spomina, kar je dediščino še bolj oddaljevalo od skupne slovenske spominske krajine. Po drugi svetovni vojni se je v kontekstu socializma odnos do Avstro-Ogrske in njenih vrednot še bolj zaostril. Pri tem se je podedoval sicer dobršen del narodno-emancipacijskih stereotipov, naprimer oječi narodov, in dodatno zaostril odnos do domnevne tujosti soške armade. Druga svetovna vojna in družbene spremembe po njej pa z novo mitologijo niso dopuščale konkurenčnega spomina in konkurenčne spominske krajine, naprimer z Svetim Gabrielom, Škabrielom, Krasom, Kobaridom in drugimi geografskimi točkami, ki so po letu 1947 ponovno postale del slovenskega državnega prostora in se obenem vnašale v prevladujočo razumevanje spominske krajine drugačne vrednostne poudarke, v kateri je bil pa ravno Borojevič pomembna referenčna točka. Po osamosvojitvi leta 1991 se je to izrazito spremenilo. Z vsem procesom, seveda, ki je do tega pripeljal tudi pri ukvarjanju s prvo svetovno vojno. Mislim, da mi ni treba
omeniti Kobariškega muzeja, številnih razstav v muzejih po Sloveniji, raziskav in raziskovalcev, knjig, razprav, filmov in dogodkov, ki so se pravzaprav po tem letu dogajali. In tako smo dočakali nekako s tem javnim spominom na Prvo svetovno vojno in na Borojiča ob stoletnicah pravi izbruh zanimanja za prvo vojno, ki je vsaj ob stoletnici prvič vstopila skozi velika vrata v slovensko javnost zaves in spomin. In jaz osebno samo upam, da bo tam tudi ostala, skupaj z Borojevićem, ki je ob obletnicah dobil tudi svojo podobo v železu in kamnu. No, in tukaj na tem zadnjem posnetku tega le PowerPointa je tudi ta železo v spomeniku Prevale nad Solkanom. Hvala. Hvala dr. Marku Štepcu, ki nas je popeljal skozi spomin na proslavljenega feldmaršala Borojevića. Zaključili naš prvi del bomo pa z razmišljanjem, pogledom dr. Petre Svoljšak, lahko rečemo vodilne slovenske raziskovalke Prve svetovne vojne, ki je obenem tudi direktorica oziroma vodja zgodovinskega inštituta Milka Kosa na ZRC SAZU v Ljubljani, tudi predavateljica na Fakulteti za humanistiko Univerze v Novi Gorici, ki se že praktično od začetka, od diplome naprej ukvarja tudi ali predvsem z Soško front od Prvo svetovno vojno. Namreč njen zaključek bo morda nekoliko drugačen, mogoče nekoliko presenetljiv za marsikoga. Če smo prvi trije, recimo temu posegi, pokazali neko navdušenje, tudi poseg magistra Boštjančiča kot ravnatelja institucije, v kateri se nahajamo, nad Borojevićem in mu poskušali vrniti, recimo temu pozabljen spomin, naj povem, da je morda mnenje dr. Svoljšakove nekoliko drugačno. Dr. Svoljšakova verjetno ne deli pogleda z nami, je mogoče nekoliko bolj kritična do Borojevića. Zanima nas, kaj bo povedala. Njena tematika, njen pogled bo, kako si pravzaprav danes predstavljamo Borojevića, kako se ga spominjamo, kakšen je v našem spominu, našem spominjanju feldmaršal Borojević. Petra Svoljšak, beseda je tvoja. Najlepša hvala, seveda Renato, za to predstavitev, s katero mi je pravzaprav vzel veter iz jader. Kakorkoli se na tem mestu zahvaljujem tudi magistru Boštjančiču za organizacijo današnjega dogodka. In vseeno bom tudi sama povedala, da priznam, da se danes počutim malce kot riba na kopnem. In sem tu pravzaprav po zaslugi ali krivdi predvsem ustrajanja dr. Renata Podbersiča, ker se tikam, bom rekla, kar Renata, ker gotovo ne sodim med dobre poznavalce Svetozarja Borojevića de Bojne in sem njegovi vlogi, kot je že Renato povedal, oziroma spominu nanj, posvetila le kratek del svojega raziskovalnega časa. Je pa res, da sem do vsebine spominjanja nam nekoliko zadržana v nekaterih ozirih, ki jih bomo danes verjetno se še dotaknili, pa celo kritična. Obenem se zahvaljujem tudi za uvodne ministrove besede, ker je potrdil pomembnost Prve svetovne vojne za zgodovino Slovenk in Slovencev v 20. stoletju in to zgodovino v zadnjih desetletjih zares sistematično, kot je že Marko pred menoj povedal, raziskujejo in prezentirajo številne slovenske ustanove. Obenem velja omeniti, da je območje nekdanje Soške fronte prostor tako imenovanega transnacionalnega spomina, kar predvsem dokazujejo pobude številnih različnih držav, ki želijo na tem prostoru svojim padlim vojakom postaviti spomenik. In zadnji v vrsti bo Madžarski, ki bo bojda odprt 16. decembra v bližini Borojevićevega spomenika na Prevalu nad Novo Gorico. Ta zadnji projekt recimo sta zelo uspešno skoordinirala mestna občina Nova Gorica in zlasti Fundacija Poti miru po Sočju. Moja današnja naloga je, kot je dejal Renato, osredinjenja na polje spominjanja, nekoliko drugače, kot je to naredil Marko, in sicer spominjanja kot procesa, ki je kontinuiran od Borojevićeve aktivne vloge v vojni pa vse do danes
in kot lahko ugotavljam, se v nekaterih osnovnih obrisih pogosto še vedno odvija v okvirih hagiografskih zapisov, ki se začenjajo z besedami kot pozabljeni, zamolčani ali na način, kot je zapisala študentka antropologije in etnologije v svoji diplomski nalogi lansko leto. Svetozar Borojević je edini južni Slovan, ki je dobil naziv feldmaršal. Med prvo svetovno vojno je bil opevan kot zelo sposoben general in bil zaslužen, da je uspel zadržati italijansko vojsko za reko Sočo. Po koncu vojne mu je bilo vzeto vse imetje in je bil izgnan iz domovine, ker so bila njegova prepričanja in zvestoba Avstro-Ogrski v nasprotju z ideologijo takratne na novo ustanovljene oblasti. Konec citata. Njegov položaj in pogojno rečeno mitologija, ki se je spletla okoli tega položaja, češ umrl je v revščini, živel je z uborno rento, kar seveda oboje drži, ampak kot je poudaril Marko, tudi to je relativno, sta zajeta v razlagi, ki mi jo je pred leti posredoval mladi avstrijski kolega Richard Lein, ki pravi, da je Borojevičev položaj izhajal predvsem iz dejstva, da je feldmaršal optiral za kraljevino SHS, ki pa mu ni dovolila vstopa v državo in se je zato moral naseliti v Avstriji, ki pa zanj seveda ni prevzela nikakršnih denarnih obveznosti, kar velja tudi za kraljevino SHS. Nasploh je bil v obeh državah položaj vojnih veteranov, ki jih je prav tako že omenil Marko, zelo slab. V kraljevini SHS seveda to dejstvo velja le za veterane Avstro-Ogrske vojske, katerih položaj je zakonsko določala zakonodaja propadle monarhije in je bil to na eni strani političen problem, po drugi strani pa zakonodajni, saj je do izenačitve zakonodaje, ki je urejala socialne pravice po celi kraljevini, prišlo šele leta 25. V Nemški republiki Avstriji pa so negotove finančne razmere in inflacija tudi zelo slabo vplivale na gmotni položaj vojnih veteranov po isti zakonodaji. Vzpon in padci v spominjanju na feldmaršala Borojevića sledijo le tem v splošnem slovenskem spominjanju na Prvo svetovno vojno, ki, kot smo že uvodoma ugotovili danes, zagotovo velja za enega od temeljnih prelomnic v zgodovini slovenskega prostora v 20. stoletju. Toda pot do tega statusa je bila dolga, skoraj da stoletna bi rekli ali več desetletna, predvsem pa odvisna od vsakokratnega političnega okvirja države, znotraj katere sta delovala slovensko zgodovinopisje in publicistika ter seveda spominska literatura. Če zelo posplošeno rečemo, so v obdobju prve jugoslovanske državne skupnosti prevladovale tako imenovane jugoslovanske teme, ker je prva svetovna vojna predstavljala konstitutivno obdobje nastajanja oziroma nastanka južnoslovanske državne skupnosti. Hkrati pa lahko ugotovimo, da je vojna na Soči, tudi v tako imenovani jugoslovanski Sloveniji, bila deležna res manjše pozornosti, ker pravzaprav ni predstavljala nek konstitutiven ali del državotvornega spomina v kraljevini Jugoslaviji. Kakorkoli prelom predstavljajo, kot je bilo že povedano, 80. leta 20. stoletja, ko se je še pred slovensko pomladjo začela pomlad študij Prve svetovne vojne, zlasti Soške fronte in samo kritično kot zgodovinarka, seveda moram dodati, da študije niso bile v domeni poklicnih zgodovinarjev in zgodovinark, razen seveda dr. Janka Pleterskega, temveč tako imenovanih ljubiteljskih zgodovinarjev, ki so svojo pozornost usmerili na dogajanje na Soški fronti in so bili tudi ali obenem zbiratelji, katerih zbrana materialna dediščina bojev na Soški fronti predstavlja temelj zbirk Goriškega, Tolminskega in Kobariškega muzeja. Svetozar Borojević je v slovenskem zgodovinskem spominu zagotovo zapustil ambivalentne in kontroverzne ocene oziroma sledi. Do pred 20 ali 15 let je bilo mogoče govoriti o nedefiniranem in mestoma nekritičnem zgodovinjanju, ko še nismo imeli temeljne in zgodovinsko umeščene obravnave Soškega poveljnika. Borojeviču je bilo do danes posvečenih malo manj kot 30 zapisov, če merimo po Kobisu, od katerega le eden sega v čas med svetovnima vojnama, pri čemer ne štejem člankov v časopisju. Večina
jih sodi v prvo desetletje 21. stoletja, pri čemer je mogoče nekako razločiti med dvema vrstama zapisov, znanstveno-kritičnimi, med katere zagotovo sodijo besedila profesorjev Nečaka in Repeta, kolega Podbersiča, Rahtena in Antoličiča, ki je tudi avtor biografskega zapisa v Novem slovenskem biografskem leksikonu. Druga vrsta zapisov nosi ime po večini enega avtorja in je po moji oceni bistveno manj kritična oziroma manj nepristranska. Po drugi strani pa je prav zasluga tega avtorja, da je del Borojevičeve zapuščine, govorimo o zemljevidih, našel pot v slovensko javnost. Zagotovo so bili Borojevičevi sopotniki, se pravi sodobniki, a ne, bolj ali manj Borojeviču naklonjeni. Podoba o Borojeviču, ki si jo moramo ustvariti s pomočjo dnevnikov ali spominov v njegovih slovenskih sodobnikov, kot je bil škof Jeglič, pisatelj in dramatik ter pravnik Milčinski, politik in publicist Albin Prepeluh ali politik in nekdani ljubljanski župan Ivan Hribar, se pravi, ta podoba je pestra, zanimiva in potrjuje tezo o Borojevičevih kontroverznih sledeh v slovenskem zgodovinskem spominu. Večina avtorjev si je namreč edina v pozitivni oceni Borojevičevega delovanja na soškem bojišču ob izbruhu vojne med Italijo in Avstro-Ogrsko, pri čemer mu, seveda, kot je bilo že uvodoma povedano, pripisujejo tudi odločitev, da je odločil, kje bo stala avstrijska obrambna linija proti Italiji, torej na Soči. To je, če uporabim besede Ivana Hribarja, smešna legenda, ki pa se je žal zapisala tudi ob spomenik na Prevolu, ki je posvečen Borojeviču in bil postavljen leta 2016. Kot rečeno, škof Bonaventura Jeglič je bil v Borojeviču, bi lahko rekli danes, v dnevnih stikih, zelo odblizu je sledil dogodkom na fronti, ga celo pozival k umirjanju nekih strasti, ki so se dogajale med vojaki na raznih vojaških plesih, torej, in mu stal ob strani tudi ob tako tragičnem dogodku, kot je bila izguba sina. Povojne ocene in umestitve Borojeviča v slovenski zgodovinski spomin pa so bile, po moji oceni, in mislim, da smo si v tem edini, posledica in izraz prizadetosti zaradi dogodkov neposredno ob koncu vojne. Te omenja tako Prepeluh, te omenja že omenjeni Janko Brejc in čeprav je, kot smo že slišali, a ne, bila enotna ocena o njegovi drži, Borojevičevi drži na Soči, kot rečeno je bila enotna, je vendarle neke vrste vojaška rehabilitacija prišla že omenjeno publikacijo o vojni proti Italiji. Zdaj, če naredimo samo na hitro še en preskok, ker čas beži, je seveda potrebno omeniti obsežno razpravo Janeza Švajncarja, kjer razmeroma, mislim, faktografsko zelo temeljito razčlenjuje življenje in delo Svetozarja Borojeviča de Bojne, obravnava njegovo vojaško pot in tudi dogodke neposredno po koncu vojne. Leta 2010 sta o Borojeviču knjigo spisala že omenjena Dušan Nečak in Božo Repe, kot nekakšno podlago za vrnitev častnega meščanstva Svetozarju Borojeviču de Bojni. Pomen feldmaršala torej za slovenski prostor je jasen in nedvoumen, ter v večini zapisov objektiven, ter ga domiselno pravzaprav vsi ti zapisi umeščajo v lok, če citiram Renata od junaka do anonimneža, in ga obravnavajo predvsem kot človeka brez domovine. Ob stoletnici njegove smrti pravzaprav ni bilo zapisov. Morda smo vsi potihem računali na simpozi v Pivki. Oglasil se je seveda dr. Rahten v sobotni prilogi, ki je med drugim Borojeviča postavil v kontekst predvsem konca vojne in teh vzajemnih odnosov nastajajočih oblasti v novih državnih tvorbah, ki so nastale na pogorišču monarhije in seveda v kontekstu diplomatskih procesov, ki so oblikovali nove povojne meje.
Leto prej, če čisto tako bibliografsko zaključim, je nastala tudi omenjena diplomska naloga. Če bo priložnost še za kakšno besedo kasneje, zaenkrat pa hvala za posluh. Hvala, Petra, za tvoje besede, torej hvala, dr. Petra Solšak. S tem smo nekako zaključili, recimo temu, ta uvodni formalni del našega srečanja, današnjega spletnega. Pojdimo na razmišljanja. Glejte, Borojevič, okoli njega je cel kup legend, zgodbic prepletenih. Šlo je za tipičnega generalštabnega oziroma štabnega častnika. Bival je 2 leti nedaleč od tukaj, v bližnji Postojni, ker je imel svoj štab. Ni hodil na fronto, čeprav, če vprašate starejše ljudi, ki imajo v ušesih še vedno razne zgodbice in legende iz Prve svetovne vojne, bojo znali vam pokazati, v kateri hiši je prespal, s katerim vozičkom se je vozil po fronti, v kateri kaverni je opazoval sovražnike italijanske, ko prodirajo. Torej, razne legende. Te legende očitno še danes napajajo, domišljijo nas, torej nas, sodobnikov, naših staršev, starih staršev. Oglasil se nam je naš pariški rojak, dr. Eugen Bavčar, ki nam je postavil naslednje vprašanje. Zanimivo je, da to njegovo vprašanje je bolj razmišljanje v duhu tistega, kar tudi imam sam iz svojega otroštva, neko družinsko, recimo temu legendo, da je Borojevič bil tisti general, takrat že feldmaršal, tisti poveljnik, ki je bil pripravljen ponuditi cesarju Karlu svoje usluge ob koncu Prve svetovne vojne in zaustaviti napredujoče Italijane v času Rasula, po prodoru pri Vittorio Veneto. Torej, spoštovani kolegi, tukaj bi predvsem Gregorja vprašal, kakšno je tvoje mnenje, koliko je tukaj dejansko zgodovinske resnice, kajti ti si med nami najbolj pregledoval poleg Petre gradivo v vojaškem arhivu na Dunaju, KIKS arhivu na Dunaju. Kaj praviš, Gregor? Ja, moje stališče glede tega je naslednje. Borojevič je vsekakor bil, za razliko od marsikoga drugega, predvsem tedanjih političnih veljakov, zvest cesarju. To, kar mu nekateri štejejo v minus, mu na nek način lahko štejemo v plus. Bil je načeln in je ostal zvest monarhiji, ki mu je v bistvu od zibke naprej omogočila to kariero, ki je nabil do njenega konca. Se pravi, to razmišljanje o neki južnoslovanski tvorbi, po mojem mnenju, postane v Borojevičevem razmišljanju realno šele tedaj, ko tudi cesar Karel formalno odstopi kot avstrijski cesar in s tem pretrga neko zvestobo, ki jo Borojevič obljubo vsakokratnemu habsburškemu vladarju. Zdaj, kar se pa tiče njegove vloge v času umika Avstro-Ugrske armade pa je, in te ponujene pomoči cesarjo, pa si mogoče veliko krat to predstavljamo bolj v nekem srednjeveškem duhu, kjer mislimo, da je Borojevič imel za sabo neke lojalne vojake. Če pogledamo dejansko stanje, je Habsburška armada po uspešni ofenzivi italijanske vojske začela nekako razpadati na svoje nacionalne segmente. Vsak je gledal, da se bo vrnil čim prej domov in verjetnosti, da bi neko večje število vojakov sledilo Borojeviču, čeprav seveda so ti miti o njegovi priljubljenosti in ne vem še čem, je zelo mala. Zato se ob tej ponujeni pomoči cesarju seveda postavlja vprašanje, koliko je to bila neka Borojevičeva pomoč v smislu njegove zvestobe, koliko dejanske vojaške moči pa je za to domnevno pomočjo stalo. Tako da mislim, da tukaj gre predvsem, seveda, kot rečeno, za to neomajano Borojevičevo lojalnost in po mojem mnenju, da se nekako navežem tudi na to, kar sta povedala Marko in Petra, je pač Borojevič v kontekstu razpadanja Avstro-Ogrske države zamudil tisti trenutek, ko bi lahko prestopil na drugo stran. Ampak zaradi zvestobe cesarju je ta trenutek odlašal tako daleč naprej, da je bilo zanj iskati neko pot v južnoslovanski državni tvorbi že prepozna. Petra in Marko, bi mogoče vidva kaj dodala k temu, kar je povedal ravno kar Gregor? Ne, jaz lahko samo potrdim
to, kar pravi Gregor. Jaz sem, kot rečeno, z Borojevićem nikoli nisem ukvarjala v smislu, v smislu, da bi sledila pravzaprav temu, kar je on dejansko počel, ne, kako je poveljeval, kako je vodil vojno, ampak sem se vedno osredinila bolj na ta pogojno rečeno mit, ki je nastajal okrog njega in ki ga je, kot je Marko povedal, pravzaprav zelo uspešno gradil s pomočjo recimo vojnih dopisnikov, vojne dopisnice. Med nekaterimi sicer ni bil tako priljubljen, zdaj, ker sem si že vzela besedo, a ne, kot pri Alici Šalek, ki je dejansko bila fascinirana z njegovo podobo, nasprotno Robert Muzil, ki je pri njem deloval v poveljstvu v Postojni, si je, če citiram gospod Miladinovič, mu je bil pravzaprav, ga ni maral nekako, vendar ni povedal, kaj je bilo na njem takšnega, da ga je nekako odvračalo. A ne? Med umetniki pa velja pravzaprav za zelo samovšečnega. A ne? In večkrat se je dal portretirati, tako da je v bistvu res ta podoba o njegovi, bi rekla, o njegovem značaju je zelo raznovrstna. Medtem, kot rečeno, bi se pa, če se le lahko nekim sodbam ali mnenjem o njegovih vojaških odločitvah vendarle prepustila svojim kolegom. Ja, hvala, Petra. Glej, v tem času, ko se mi pogovarjamo, ko predstavljamo ta lik feldmaršala Borojevića, tudi prej je Gregor ravnokar omenil njegovo popolno zvestobo do Habsburške hiše, do cesarja, do vojske, ne nazadnje. Prišlo je razmišljanje enega našega poslušalca, ki se sprašuje, kaj je pravzaprav bil Svetozar Borojević. A je bil on Hrvat, a je bil Srb? Mogoče smo premalo decidirano to v uvodoma povedali. To je rojen na področju, ki je bilo mejno področje, na katerega so stoletja naseljevali krajišnike, torej pravoslavno prebivalstvo, ki beži iz Balkana, ki je bilo zvesto monarhiji, ki je v obdobju recimo temu nacionalne integracije sredi 19. stoletja v tem primeru prav na podlagi pravoslavne vere je izbralo srbsko narodnost in tudi vemo do nekdanjih balkanskih vojn ob koncu 20. stoletja na tem področju je prevladovalo pravoslavno srbsko prebivalstvo, oziroma prebivalstvo, ki se je izjasnjevalo kot srbsko. Borojević sam pravi, da je bil Hrvat, njegov jezik je hrvaški, sin hrvaške domovine. Dajmo reči kakšno besedo o tem, očitno poslušalce to zanima. Jaz mislim, da je tukaj tudi pomemben moment to, da v času prve svetovne vojne, ko izidejo številni portreti tega slavnega moža, ki se je takrat že desetletja in desetletja šolal znotraj nekega sistema države, ki je bila nemško-centrična, kakorkoli jo jemljemo. Neke države, ki je seveda ohranila to nemško bit, tudi nemški pogovorni jezik v vojski, pustimo zdaj podrobnosti, in konc koncev, on je bil vzgojen v tem duhu, vojaškem duhu, smo slišali, da je že zelo mlad vstopil v vojsko in izobraževalni sistem je bil nemški, ampak med prvo vojno, kaj se vam zdi, bilo malo čudno, da bi poveljnik armade ob Soči, zelo visok častnik avstro-ogrske vojske, zase izjavil, da je srbskega porekla. Torej, skoraj nemogoče, da bi se identificiral z sovražnikom, zaradi katerega je avstrijska vojska pravzaprav sploh vstopila v prvo vojno z napadom na Srbijo. Tako da, kaj bi drugi rekli na to razmišljanje? Hrvat pravoslavne vere, kot je zase pravil Borojević. Koliko, če mi dovolite še ta pogled, mislim, da se je tam v povojnem času, samo en tak primer poznam na Hrvaškem, da se je nekdo izjasneval kot Hrvat pravoslavne vere, to je bil slavni nogometni vratar Hajduka in potem Crvene zvezde Vladimir Beara. Drugače je vera tukaj na Hrvaškem zelo pogosto ločnica med hrvaštvom in srbstvom. Kaj pa drugi pravite? Ja, verjetno je bil to en tak, je to nek tak kompromis, ne, ki na nek način zadovoli vse, pri čemer seveda manjka še tista tretja komponenta, to je pa seveda zvestoba in prisega avstro-ogrski kroni. Ampak recimo je pa
Zdaj v tej, se ne gre za borbo, ampak v teh prizadevanjih, da bi ga nekam umestili, je recimo v letošnjem in lanskem letu vstopilo tudi hrvaško zgodovinopisje, leta že 2007, pa potem 2010 ali 2011, so izhajali obširni teksti o Borojeviču, lansko leto je izšla pa pravzaprav prva monografija na temo Feldmaršal Svetozar Borojevič, životopis Prešučenog velikana. In pravi, napisal ga je Daniel Tatič, pravi, da se s tem pravzaprav ob stoletnici smrti popravlja stoletna krivica, ki je bila Borojeviču storjena, da na Hrvaškem praktično nihče Borojeviča ne pozna in da se to recimo v Franciji ne bo zgodilo, da generala Žofra nekdo ne bo poznal ali Britanec ne bo poznal Hejga, medtem ko se lahko mirno zgodi, kot pravi, da Hrvatje Borojeviča preprosto ne prepoznajo za svojega. Monografija je pravkar izšla v angleškem jeziku, kar pomeni, da po moje to predstavlja neko potrebo, da se vendarle Borojeviča postavi v zgodovino in to na nekem mednarodnem polju. Če samo omenim, je v letu 2014 je začela izhajati spletna enciklopedija Prve svetovne vojne pod pokroviteljstvom Freie Universität iz Berlina. V njej je Borojevič omenjen samo enkrat in še to je omenjen v zvezi z junijsko bitko na Pjavi. Drugače o njem ni sledi. Tako kot je praktično ni tudi o Soški fronti, tudi o našem prostoru med Prvo svetovno vojno, kar v bistvu je simptomatično, za odnos, recimo temu zahodnega zgodovinopisja do dogajanja v tem koncu Evrope. Pisci so gesel, ki se nanašajo na Soško fronto, so italijanski zgodovinari, so odlični nemški zgodovinari ali avstrijski zgodovinari. Med zadetki najdete eno zgodovinarko, ki se ukvarja z enim kratkim zapisom o Prvi svetovni vojni in kolega, ki potem govori pravzaprav o zgodovini Avstro-Ogrske vojske kot inštitucije. Tako da po svoje me to bi rekla, si to neko prisvajanje Borojeviča traja še danes, in kot je nekoč napisal, kot je napisal Janez Švajncer, če se bodo kdaj našli njegovi dnevniki, potem bomo ga morda tam našli kakšen odgovor. Kar pomeni, da še dolgo ne bomo povedali vsega o tej vojni. Se boste strinjala, Marko pa Gregor? Ja, seveda, v zvezi s tem prisvajanjem je morda zanimivo, da pravzaprav se ne Borojeviča, se to prisvajanje se dogaja tudi vojakov v nabornih območjih in tako naprej. Hočem reči, da pravzaprav tukaj je potrebno verjetno upozoriti, da Prva svetovna vojna je zaključek nekega obdobja, kjer so bile kategorije pravzaprav same kategorije malce drugačne, kot jih razumemo danes. In v zvezi s to opredelitvijo, kaj je Borojevič bil, je on seveda se opredeljeval državno za Hrvata, regionalno, po veri, ki mu pri narodni odločitvi očitno ni bila odločilna, da bi se samo izmikal, je bil seveda pravoslavne vere, pozabiti se pa ne sme seveda tega, da je bil pa predvsem res avstro-ogrski častnik, ki je svojo zvestobo monarhiji, cesarju imel pravzaprav kot življenjsko držo, ki je presegala te ostale opredelitve, o katerim govorimo. In zanimivo se mi zdi tudi to, da v nekem tem smislu je v skladu s sodobnim današnjim razumevanjem naroda Borojevič bil tudi nekako narodno slep, kar je bila sploh značilnost vrha Avstro-Ogrske vojske. Tvoji slepoti seveda je pa imel monarhijo izrazito za večnarodno, se je zavedal jezikov svojih vojakov, jih tudi skušal v praksi z njimi uporabljati in pri tem niti ni bil to posamljen. Mi vemo tudi, da recimo admiral Anton Haus
imamo pričevanje, ne, je šel zelo na živce svojim podrejenim nižjim častnikom, ker je skušal vojake naslavljati v njihovem slovanskem ali slovenskem ali hrvaškem jeziku in tako naprej. Ne. In v resnici so pa te identitete takrat bile malce drugačne. Ne. In tle, se pravim, ne gre problem samo za Borojeviča, gre tudi recimo za častnika 17. pehotnega polka, recimo Henrika Oberajnerja, ki se je definiral kot Kranjec, ki je bil ponosen, da je hodil v slovenske šole, da lahko s svojimi vojaki kot poročnik govori slovensko. Seveda je pa v teh identitetah, identitete niso bile tako določene. No? In seveda, ko se je pa z koncem prve svetovne vojne, se je bilo pa v skladu, ko postaje princip narodne samoodločbe, tisto načelo, ki so ga večinoma sprejemali, Alfred Lavrič, plemeniti zaplas, se na nek način opraviči v svojih koroških spominih, da slabo govori slovensko, kljub temu pa seveda izredno dobro utemelji, zakaj pravzaprav v uniformi koroškega prostovoljca stoji na fronti za idejo narodne samoodločbe, ki jo absolutno razume kot idejo prihodnosti, kot tisto pravzaprav, ki je v nasprotju z zastarelimi legitimizmom in tako naprej. Ne. In seveda, v tem svetu je opredelitev Borojeviča pravzaprav vedno bolj tu. V teh projektih Evrope, kjer se spet zavedamo te... enotnosti, rekel samo za nekimi takimi drugačnimi mojami, ampak se jih ospe. Očitno nam je na koncu malo ponagajala tehnika, to zdaj nam je služila. Marko, smo še na zvezi? Ne, skupne ste. Očitno nam je na koncu malo tehnika. Ja, jaz se slišam, ja. Malo je tehnika nagajala, gremo proti koncu. Poskušali smo vsaj deloma osvetliti lek tega človeka, ki je skoraj izginil iz zgodovine, kot smo že vmes povedali, njegov sin Fric oziroma Miroslav je tragično končal v reki Dravi, njegovo truplo so našli po skoraj dveh mesecih sredi novembra 1918. Bil je gojenec vojaške kadetnice v Mariboru. Žena Borojevičeva je umrla, mi se zdi, tam že tako 60-ih, 1961. Njegov grob je danes pod arkadami Dunajskega centralnega pokopališča in tako, s tem smo končali. To je bil današnji posvet, pogled na feldmaršala Borojeviča. Uvodoma smo ga predstavili, sprehodili skozi njegovo življenjsko pot, povedali njegovem rodu, njegovih zaslugah, njegovih mogoče pomanjkljivostih. Zahvaljujem se še enkrat Parku vojaške zgodovine v Pivki in direktorju te ustanove, magistru Janku Boštjančiču, ki nas je zbral, ki je organiziral, ki je tehnično pripravil, nas je nagovoril. Zahvaljujem se magistru Mateju Toninu, obrambnemu ministru Republike Slovenije, ki nas je uvedel v današnji posvet. In zahvaljujem se vsem trem spoštovanim kolegom. Dr. Petri Solšak, dr. Marku Štepcu in pa dr. Gregorju Antoličiču. To je bil pozdrav iz Pivke, iz Slovenije, v spomin Svetozarja Borojeviča de Bojne, v tem pozno jesenskem turobnem dnevu, 4 dni pred uradnim rojstnim dnem nekdanjega feldmaršala. Želim vam, da ostanete zdravi, da smo povezani in pa morda v bližnji prihodnosti še na kakšni podobni konferenci spletni, da se vidimo. Sicer pa bi nekako pričakovali, da se uživo vidimo, upam, da nam bojo razmere se izboljšale in da bo to v bližnji prihodnosti mogoče. Do takrat ostanite zdravi in lep pozdrav. Lep pozdrav, nasvidenje vsem. Nasvidenje vsem, ja. Nasvidenje. We'll be right back.
A smo offline zdaj?